Drage smučarke, dragi smučari, junakinje in junaki belih strmin in vsi to kanite še postati. Pozor, pozor. Zavarovalnica Generali in Intersport sta skupaj pripravili eno prav luštno nagradno igro. Kako sodelujete? Najprej si morate prenesti aplikacijo digitalnega pomočnika Generali Zame, kjer si nastavite svoje osebne cilje. Več, ko gibate, več točk dobite. Ko dobite 500 megi točk, unovčite te točke za kuponček, s katerim sodelujete v nagradnem žrebenju. Če vam bo sreča, Mila vam bo dobra vila podarila. Pazi zdaj! 10-krat torba za pancer in Intersport. Pardon, za smučarske čevlje. 5-krat torba za smuči Elan in 1-krat moške ali ženske dilce Elan. Bum! Zato tik-tak, cik-cak, nečak, tudi prvak. Klik-klik in gremo skupaj 500 megi točk na aplikacijo Generali Zame osvojiti. Se vidimo. Srečno!